Šesti dan izrednih razmer zaradi poplav, ki so močno prizadele tudi našo občino, je potekal v znamenju odpravljanja posledic. Štab civilne zaščite občine Dravograd še vedno deluje v prostorih prostovoljnega gasilskega društva Dravograd in usklajuje delo gasilcev, članov civilne zaščite in prostovoljcev na terenu. V delo štaba vključujejo tudi strokovnjake z različnih področij. Med trenutno najpomembnejšimi je geomehanik, ki na terenu preiskuje in podaja mnenje o trenutno aktivnih plazovih. Glede na njegovo mnenje sprejemajo odločitve o morebitnih evakuacijah in sanacijah. Kot vsako jutro smo prosili župana občine Dravograd za najnovejše informacije. Gotovo, težko pričakovana je ta, da je promet proti Slovenj Gradcu spet omogočen. Tako, mi smo včeraj odprli ta, bom rekel, voz preko Monterja, preko novega mostu čez našo industrijsko cono proti hotelu Korošica in pa na to seveda proti Šentjanžu, Slovenj Gradcu in pa naprej proti Velenju. Včeraj sem tudi v objavi napisal, zakaj smo ta uvoz zaprli, zaradi tega, ker smo mi morali to cesto nekako urediti, utrditi in seveda z delom pod prometu se samo podaljšuje čas ureditve. Na drugi strani sem bil tudi seveda večkrat opozorjen strani DRSI, se pravi Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo, da odprtje mostu brez potrebnega prevzema oziroma izjave projektanta ni možno in da sem kot župan kazensko in materialno odgovoren, če seveda to naredim, jaz sem bil tudi na to pripravljen takrat, ampak nekaj v poznih večernih urah smo potem to izjavo le pridobili od projektanta. Tako da smo potem ob 8 zvečer ta most odprli, sedaj je tam narejen ta obvoz, treba je vedeti, da gasilci, ogromno gasilcev še dela na območju obrtne cone, da bo tam promet kljub temu motel, ne, ker se perejo se te velike površine od podjetja Auto Kočevje, Inter Evropa, Fursa in pa vseh ostalih, ki so na tistem območju, zato bomo tam izmenično tudi urejali promet s policisti, se pravi enosmerno. Policija ima tudi nalogo, da bo nadzirala prepoved težjega tovornega prometa nad 7,5 ton, razen seveda potreb za gradbišča. Tako da se trudimo, zdaj trenutno poteka sestanek že dobri 2 ure z geomehanikom, ki je včeraj opravil ogled 18 lokacij, tu res moram tudi njega pohvaliti in pa sodelavce, ljudje delajo res do trde teme, do 10 zvečer se vračajo v štab. Na to se predebatira, tisto prvo danes se nadaljuje z ogledi, ugotavljajo se posledice in pa tisti prvi sanacijski ukrepi začasni, da se bodo ceste lahko počasi začele odpirati. Na drugi strani vemo, da 1. september bo verjetno dokaj hitro prišel do nas, da bo treba te šolske poti nekako spraviti v neko normalno stanje, tako da se na tem, bom rekel, dela. Na drugi strani izvajamo pritiske na vse možne naslove od URSZR-ja, Ministrstva za infrastrukturo in pa na ostale odločevalce, da se nam zagotovi ta montažni most pri hotelu Korošica, da se vzpostavi potem povezava, normalna cestna povezava preko industrijske cone v Tiški vrh Šentjanši naprej proti Slovenj Gradcu. Imamo še številne druge podrte mostove, Kronska gora, ne vem, v Trbonjah, pa še marsikje druge, nekatere smo rešili z cevnimi propusti, ampak spet opozarjam, te razmere bodo preklicane in potem nastopijo, bom se izrazil, birokrati, ki seveda zahtevajo razno razne papirje, razno razna dokazila in neke ad hoc rešitve, ki so sedaj seveda zelo priporočljive in dobrodošle, da se lahko vozimo, takrat postanejo kar naenkrat problem. Zato bomo tu moramo delati z roko v roki, da ne bomo, bom rekel, na koncu vsi imeli neke težave, ki že tako, da imamo preveč, potem zaradi nekih takih ukrepov. Drugače štab deluje naprej, danes približno 191 gasilcev Slovenske vojske razporejeni na različne terene, tudi še preko vašega medija razumem ljudi, vem, da vsak je ogrožen, ki je odrezan, pričakuje pomoč takoj, ampak takšnih ljudi je v naši občini par 100 in mi smo omejeni z resursi, tako človeškimi kot materialnimi in res prosim za neko razumevanje. Do vseh bomo prišli, vse bomo rešili, mi resnično delamo dan in noč, treba se zvedati, tudi gasilci imajo neke limite, da so ljudje zaposleni, da mi tudi nimamo, bom rekel, zdaj na razpolago non-stop, bom rekel, vse te ljudi.
Na drugi strani tudi je treba delovati usklajeno, da se to čim bolj racionalno in pa seveda efikasno razporeja po celotni občini. Zdaj vidimo, recimo tam Slovenska vojska že pokriva izpolnjavo enega izmed plazov. Koliko takih plazov boste to na tak način zdaj recimo trenutno pokrili, sanirali? Mi delamo skleda skladu s priporočili našega geomehanika. Jutri dobimo na pomoč enega geomehanika, tako da bomo probali pospešiti te preglede. Dnevno nam se javljajo novi plazovi. Zdaj nimam točno številke, koliko jih je prikritih. Tako kot sem povedal, če geomehanik da to priporočilo, ga seveda plaz na tak način nekako začasno malo saniramo, ga prekrijemo z to folijo. Govorili smo tudi z enim izmed gasilcev, ki je v intervencije in pomoč vključen že od vsega začetka. Začelo se od četrtek, devetih začer, a celo pol desetih. Smo jim dobili poziv na Koroško cesto zaradi plazu, pa hudournika. No, to, ko smo to uredili, smo šli nazaj v enoto, bili smo kako urco v enoti, na to se začelo ponovno na isti lokaciji podrtje škarpe. Na to je bilo začeli hudi urniki, pač iz ure uro se je število intervencij večalo. Kaj ste doživljali recimo na terenu, kakšno situacijo ste videli, na kaj ste naleteli? Naleteli smo veliko ovir. Ceste so bile nešene, tudi zaprte zaradi plazu, težko dostopni tereni, definitivno je bilo smo bili ukrcani z številom ljudi, ker je bil veliki obseg. Na koncu koncu tudi opreme nimamo dovolj za vse to in tudi premankuje. Na eni strani hrati še pa tudi okvar, smo imeli veliko dron. Slišala sem, da ste naleteli potem v kasnejših dneh tudi na številne poplavljene, uničene hiše, domove, ogreznjene ceste, ogromno število plazov. Ja, z dneva v dan oziroma z uro v uro smo hodili na terene, reševali ljudi in premoženja. Samo veliko je bilo nestrpnosti za občano, ker zdaj sem vsak, kako mu rekel, nismo veliko število intervencij imamo odprtih, nismo mogli biti na vseh naenkrat, trudimo se na vse možne načine, da lahko omogočamo vsem, da pomagamo, da rešujemo, kar se le da. Posamezniki izmed vas ste bili tukaj v gasilskem domu praktično več dni skupaj. Jaz sem osebno že od četrtka tu, nisem sploh praktično niti doma. Imam dva mala otroka, še srečam žlahto, ko mi pazita. Vsak drugi dan mi pripeljajo, no, da se vidimo. In praktično jih pogrešam, tako ona dva mene samo. Zdaj je trenutno zdaj to, da rešim, pa pomagamo drugim, ko je nujno nujce. Kakšna je situacija trenutno na terenu? Kakšno je vzdušje med vami, gasilci? Na terenu je, kak bi rekel, definitivno zahtevno, ker je veliko blata, še veliko pumpanja, otok je zamašenje, struge, cesta še se zdaj urejajo, da lahko prijemo do lokacij določenih. Vzdušje, definitivno se držimo, ker po konci smo, ko brati in sestre, to noto društvo in tudi na koncu koncu ostala društva, ko pridejo, smo ko eno. Smo pa res vsi po eden za drugim utrujeni, kot osebje, prostovoljci, ko kuhajo, nam pripravljajo hrano, kot mi osebje, ko smo na terenu. Kaj pa je tisto, recimo, kar vas je na terenu najbolj prizadelo? Osebno. Kako pač, kak bi to jim rekel, nehvaležnost od določenih občanov, ko pač ne zastopim, jaz to posebno zastopim, sem bil 2012 poplavljen, sem bil brez strehe na glavo, zastopim, kak je biti prizadel, samo v tistem trenutku, tudi mi nismo čudežni, tudi nismo stroji, da lahko v eni uri se uredimo. Vsaka stvar rabi je postopek, ki traja. Po vašem mnenju, recimo, pri kateri intervenciji je bilo najhuje, kaj je tisto, kar ste najhuje videli? Najhuje poplavljene stanovanjske objekti, ko so do neprepoznavne stavlja, a pa celo uničene, da je spohnijo.
najbolj mene osebno je bilo strah plazovi, ko so se ustvarjali tu na Uncu, Hriberniku, pa tu na Koroški cesti. In tu sem se najbolj največjo strahom gledali, ko si nemočen v takem primeru. Kaj bi recimo ob tem ob koncu še rekli našim občanom, občankam? Da želim vsem prizadetim čimprejšnje okrevanje, trudimo se na večji način, da pomagamo vam. Pač naslednje, če bo prišlo kdajkoli, kako ne ure, prosimo samo za nastrpnost, za potrpljenje, vse več, ko pa naredi tudi ne moramo. Žal, se trudimo. No, to še mogoče, na pomoč so vam priskočila tudi druga društva, gasilska, tudi vojska? Tudi vojska, druga ostala društva, res ogromno pomeni nam, so imeli res v njih spodbudo, da smo še bolj delali, da so še bolj več naredili, lahko koliko se le dalo, z dneva dan samo, na dan ima samo tiste par ur, ki jih lahko izkoristimo čez dan. Hvala lepa, hvala za vse, kar ste gasilci storili do sedaj in seveda upamo vsi, da se to čim prej konča. Hvala vam, pa hvala vsem donatorjem za pomoč, pa za lepe želje. Danes smo se podali v zaselek Žabja vas, ki je dobesedno plaval v vodi. Grozljivo izkušnjo je v solzah opisala tamkajšnja stanovalka. Torej, kako ste doživljali? Ta večer ste bili sami doma? Sama sem bila doma, mož je bil v bolnici. Jaz mislila, če je konc sveta. Sem skozi gledala, skozi okno, za eno na eno stran, na drugo. In je bilo groza, groza je bilo. To še je nisem videla. Kaj imate zdaj uničeno, brez česa ste ostali? Vse, kar smo imeli tu, na peru nad stropi, vse so šlo. Ven. Dva avtomobila so potopili, ja. Skrinje, kuhinja, tam v marce vse, kar tu še bilo vse iz dreve, vse je šlo. Vrata, vse vrata peru na stropi, čisto lesene, če bi bilo bi nekaj železne, mogoče še bo ostalo. A te ste vse. In kako ste začeli reševati, oziroma kaj ste takrat sploh prvo, verjetno niste mogli nič, gledali ste? Nič, sem študirala, molila z Bogu, če mogoče še kako, ne vem, nič. Potem sem, daj pogledala, malo voda začnila, greje dol, mislim, že malo mogla vdahniti in spati. To je bilo ob štiri, malo čez štiri po noči. Petek, četrtek na petek, ja. In to tako je bilo, ne vem, groza, groza. So vam priskočili na pomoč, sosedje, gasilci? Hvala Bogu, ja. Drug dan so prišli gasilci, Petra in Borot prišli, pomagali. Sosedje so prišli tudi, če pri njih ni bilo tako, če je malo više. In so rešili malo. Zelo, zelo bilo pesek, mol, tu je groza, ne vem, koma smo spravili. Je groza. Vse, kar imate v rastlinjaku, je uničeno? To že nič ni. Škoda, vse škoda, če je bilo tam sadila malo, bilo svoje, domače, krompir, fežola, nič ni, vse uničeno, vse. Soseda pa je takole pripovedovala članicam Rdečega križa, ki so ji prinesle pomoč. Leti smo pa ta večje ven spucali, imeli smo pa edino še deto srečo zravno. Jaz se nisem drla, ko je meni ona tekla. Ker dobro, da nisem imela jaz kabelska do prečarašnjem. Ko sem pa prečarašnjem zvečer videla, le, meni grejo lasi po konci, kaj je tam vera bilo, kaj je vera ledom naredilo. Je že pa na zezadno što. Vso naselje je bilo poplavljeno in škoda je ogromna. Popolnoma uničenih je več avtomobilov. Nekaj je tudi takšnih, ki so skoraj novi.
Tudi od zavarovalnic ne bodo dobili nič, če avto ni bil kasko zavarovan, saj večina izmed nas nima sklenjenega zavarovanja za primer naravnih nesreč. Kar se tiče zavarovanja hiš, za primer poplave, so leta na poplavnih območjih nemogoča. Tudi sicer je izplačilo za primer poplave izjemno nizko. Danes so torej pospešeno odstranjevali uničeno pohištvo, čistili, odvažali. Odpadnega materiala je ogromno. Gospe Štefki je popolnoma uničilo vrtnarijo. Nam je uničilo celotno vrtnarijo, ko smo imeli 20 let, zdaj čez 12 let drugič. Ampak zdaj je veliko slabše, ko je bilo pa prvič. Zdaj je pa mulja 30 cm, mi tega sploh ne moramo ročno sami. In je treba najprej ta mulj odstraniti, da bo sploh izprazniti kam te gojitvene mize, pa bomo počasi kaj. Jesenske, te, kar sem imela naročeno, mačehe pa to sem mogla vse odpovedati. Skratka, vse je uničeno? Vse je uničeno, razen lupina rastlinjakov, drugo je pa vse uničeno. Gojitvene mize, vse, praktično vse. Kaj ste do zdaj že opravili? Zdaj smo tole uto priročno, ko imamo za skladišče, smo sami izpraznili, pa oprali tole dol, da bomo nazaj namestili, da bo vsaj tisto, kar je pod ključem, mora biti, a ne, te črpalke vodne, pa to, da bomo nad pospravili. Drugo pa nismo mogli sami nič, dokler ni odstranjen ta mul. In zdaj ste dobili pomoč prostovoljcev? Ja, najlepša hvala, milijonkrat hvala za vsako pomoč. Mi smo neizmerno hvaležni. Mi dva zmožen smo že v vas ustarela, pa ne bi bila zmožna. Niti mladi ljudje ne morajo ročno to tako. Rabimo kopača, pa da se to odstrani ta mul na plavina. Bolje do dela za naprej vam to gotovo ni vzelo? Veliko, veliko. Jaz sem itak počasi mislila zmanjševati to, ampak kako leto sem še mislila to obdržati, da bi vnukinja naprej imela. Zdaj pa ne vem, a bo sploh možno. Vidim za tako res pomočjo, ko smo je danes deležni, mogoče pa bo. Ja, hvala še enkrat vsem. Zbrali smo se iz občine Renče-Vogrsko, kjer je tudi naše podjetje Spintek. Združili smo se s civilno zaščito Renče-Vogrsko in še nekaj prostovoljcev vzeli s seboj. Ko ste prišli sem na Koroško, s kakšnimi občutki ste se ozrli okoli? Ja, je kar grozljivo videti, kako škodo je povzročila poplava. Ampak tudi se že vidi, koliko je bilo že sanirano, ampak škoda je bila toliko velika, da verjetno bo kar trajalo, preden se bo odpravilo. Koliko vas je tukaj in je bilo težko zbrati te prostovoljce? Ne, zelo enostavno. Na podjetju so sami zaposleni izrazili željo, da bi šli nekam na teren pomagati in takrat smo se hitro s civilno zaščito povezali in ni bilo nobenih težav najti prostovoljce. Tukaj danes nas je nekaj čez 30 oseb, bomo pa verjetno še kakšno akcijo organizirali. Mi smo bili relativno blizu požara, tudi občina Renče-Vogrsko, predvsem Renče so bile precej ogrožene, pa tudi okoliška občina, tako da tudi smo zelo veseli, ker vemo, da so tudi vaši gasilci iz Dravograda prišli nam pomoč takrat, tako da smo tudi veseli, da lahko nekako vsaj z neko majhno gesto povrnemo usluga. Prostovoljci, ki so prišli z Krasa, so pomagali tudi sosedi, gospe Janji. Samo odnašali so. Se v pritličju ni skoraj nič, kar bi še bilo uporabno. Direktno udar mislinja in meže iz struge. Struga je bila načeta, ker je VGP ravno tisti dan začel odpirati strugo tudi na tem delu, kar se tudi zunaj vidi, in pa gradbišče tudi ni bilo zavarovano, da bi tudi manjši bil, zato je bil pa udar tudi tak močen. Tako da voda je bilo cirka 80 cm v hiši,
poleg vode je bilo pa 30 cm mulja. Čistimo že od sobote z prijatelji, prostovoljci, danes gasilci. Do hiše dostop v začetku ni bil možen, je podjetnik, pokržnik v bistvu poslal tudi bagarja, da je sploh bil dostop možen, da je mul odstranil in da je se je del nasipa, ki je bil izkopan iz potoka nasipov, da smo lahko, da pridemo do hiše. Torej, v tem spodnjem nastropju je praktično vse uničeno? No, v tem delu je vse uničeno, uničeno je vse, vsa kolesa, električno kolo, avtomobile sem sicer omaknala prej, računalniki, tiskalniki, vse, kar je bilo tule. Pralni stroj, hladilna omara, hladilnik, štedilnik, sušilc, vse je uničeno. Nekaj smo že nadomestili, ker pač nujno potrebno je bilo, da nadomestim pralni stroj, ker stvari je ogromno, perila ostalo ogromno v pralnici, pač ker to je stanovanjski del, ker to ni samo, to ni klet. Živi smo, pa hiša ostala. Imamo kibit, čeprav postelje so suhe, ampak so vlažne zaradi vlage. Sicer danes sem dobila na štabu civilne zaščite tudi en sušilc, malo močnejši, pa imam še enega svojega, sem tudi nabavila danes že v Hoferju tudi tako, da bomo posušili. V glavnem ostali smo živi, pa imamo kibit. To je pa največkrat vredno danes. Tudi pri blokovskem naselju na Meži že več dni poteka čiščenje. Uničene kleti, pritličja, omare, zamrzovalne skrinje, stene so mokre, talne obloge popolnoma uničene. Zdaj je torej čas za čiščenje, za sušenje. Treba bo počakati, potem na novo. Snemalcem sva odšla še v industrijsko cono, tudi tam je stanje žalostno. Kupi uničene opreme, prostovoljci in gasilci pa odnašajo iz prostorov, spirajo površine in žalostni opazujejo stanje. Gospod Tomaš Lužnic je utrpel ogromno škodo zaradi uničenih tovornjakov. Da je bila zalita tam meter višine nad lučmi vse. Na mali kombi so bili zaliti še roba na kesono. Da gremo pa tudi posne dol. Tule je bilo 30-40 cm mulja čez celo. Na 3000 kvadratov, dan delamo četrti dan z traktorji, z bagerji, da spravljamo mulj. 4 dni so spravljali vodogasilci, vsi so torej naši prijatelji, znanci, vsi nam pomagajo, da rešujemo, kar se reši da. Kamione smo dan začeli voziti v Ljubljano na servise, da jih probamo rešiti, 3 kombi so za odpis, tako da potopilo nam je komplet vozni park. To je 10 kamionov, 6 prikolic. En kamion je bil na sreči na servisu. V Ljubljani tistega smo rešili, tako da začnemo praktično iz nule z enim kamionom kot pri 30 letih. Podobno usodo uničenih tovornjakov je doživel tudi avtoprevoznik z Meže. Te težke tovorne avtomobile je narasla Meža dobesedno prestavila z ceste. Škoda je ogromna. Lastnik v solzah pove, da nima ideje, kako naprej. Avtomobili so na leasing. Za primer naravnih nesreč nima zavarovanja. Pred kamero ni želel, se so solze obupa tekle in tekle. Slišala sem premnoge izpovedi, videla obup ljudi, zlomljenih od negotovosti. Ko odrasli moški, uspešni v svojem poslu, sklonijo glavo v bolečini, ki je ne morejo več skrivati, se človeku zlomi srce. A na koncu nekako dodajo, glavno, da smo živi, bomo že. Številni prostovoljci te dni pomagajo vsak po svojih močeh, tako tudi prostovoljke Rdečega križa.
Mi smo včeraj dobili robo od Rdečega križa Slovenije, pa potem tudi od cerkve evangelistov iz Prekmurja in smo šli danes takoj v akcijo. Ljudi malo sprašujemo, kaj potrebujejo in naknadno bomo te zadeve tudi reševali. Seveda grozno je za pogledati, ne, ko vidiš, kako razdejanje je, ampak ljudje, tudi psihična pomoč jim je včasih tudi pomaga, da neko dobro pa lepo besedo rečemo. Dejansko, mi zdaj smo bili že v Žabji vasi ali v Tičkem vrhu, smo razdelili, potem zdaj gremo tule, to razdelimo, jutri bomo pa potem na Meži po blokih. Na srečo je, da dve mladi družini, ki sta bile na Meži, sta zdaj rešeni glede stanovanja, ampak zbirajo se že sredstva za njujo, tako da bo tudi kao oprema dejansko tudi priskrbljena za njujo. Ostali bojo pač kleti, a ne, potrebno bo sušiti. Mi smo naročili tudi preko Rdečega križa razkužila, da bojo razkužili, ampak še vedno so najboljša povpraševana roba so razmnoževalci. Dejansko iščemo po celi Sloveniji, samo dejansko imajo tudi drugi probleme, tako da rešujemo, kakor se le da, a ne, da, je, da upam, da bo to rešitev tudi izpeljana. Pa upam, da bo lepo vreme, da bo bolj sušilo. Trenutno torej ni potreb po hrani, oblačilih in podobnem. Ukolikor želite res pomagati, lahko sredstva nakažete na TRR Rdečega križa ali se povežete s prizadetimi in jih povprašate, kaj potrebujejo. Včeraj smo sicer napovedali, da v Dravograd prihaja predsednik vlade Robert Golob, a ga ni bilo. V velikem upanju pa stiskamo pesti, da ne bi poslabšanje vremena naredilo še več škode. Do jutri, srečno vsem!